bistvu točno situacija, v kateri se zdaj nahajam. Ta naša zanimiva situacija, enkrat če vam to preberem. Družba si želi sužnjev, ne ljudi, ki so absolutno predani svobodi. Družba hoče sužnje, kajti poslušnost je pogoj za interese vseh oblastniških struktur. Pozdravljeni, moji dragi, pozdravljeni, moji dragi, kako ka danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici? Živite svoje sanje, si drznete biti to, kdo ste? Kako lahko še bolj praznujete svoje življenje? To je vprašanje za danes. In seveda praznujte ne samo svoje življenje, danes začnimo s tem dnevom, s tem trenutkom. Praznujte to, kdo ste. V sebi ste ljubezen, v sebi ste ta lepota, v sebi ste ta čarobnost, čudovitost. Samo povežite se bolj vsem, poslušajte svoje srce, res sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In kako lahko vnašate še malo več veselja v svoje življenje, kako lahko še malo bolj pristno, resno, iskreno zaživite, da ste res v polnosti tu, da začutite, da je vaše življenje eno samo praznovanje, ampak ne tako, da v bistvu imamo čage, pa ne vem kaj vse okoli nas. Ne, da čutimo to radost, da smo živi, ker živimo na tem lepem, čudovitem, izjemnem planetu. Res, bodimo z vsem srcem prisni, bodimo z vsem srcem polnosti to, kdo smo. Zaslužimo si, da smo tukaj, da smo to, kdo smo, da zacvetemo v svojih najlepših barvah. In naš planet nas potrebuje. Zato zdaj še bolj zasivo, še bolj se povežimo s svojim srcem, še bolj bodimo ta svetloba. Res, izbiramo srečo bolj in bolj. Upam, da imate pripravljeno svojo kavico. Čin, potem pa začnemo z našimi vprašanji. Tu je škatla z mojimi kartami. Pa začnemo z našim vprašanjem. Torej, kako lahko bolj praznujemo naše življenje? Pa začnimo, torej kako lahko bolj praznujemo naše življenje. Začeli bomo pa z našim Ošom. Ošo zen tarot karte. Ošo vedno pove resnico. Imam pa jih v tej lepi torbici. Torej, živite, smejte se in praznujte. In kako lahko danes malo bolj praznujemo življenje. In dobili smo čudovit odgovor. Kako lahko bolj praznujemo svoje življenje? Poglejte, dobili smo odgovor. Pogojenost. Ta lev je v bistvu zvezan s tankimi vrmi v to čredo ovc. Poglejte ga. In se niti ne zaveda, da ni ovca. Ne zaveda se svoje moči, ne zaveda se, da je drugačen. Zdaj pa vam še preberem. Torej, 15 velika arkana, pogojenost. To pa je naš odgovor na to, kako lahko še bolj praznujemo svoje življenje. Če ne odslovite svoje lastne osebnosti, ne boste sposobni najti svoje individualnosti. Individualnost vam dodeli obstoj, osebnost pa vam sili družba. Osebnost je družbeni dogovor. Družba ne prenese individualnosti, kajti ta ji ne bo po ovčje sledila. Ko je človek del črede, se počuti bolj zavarovanega, varnega. Če ga kdo napade, je v množici na voljo veliko možnosti, kako se rešiti. Kaj pa sam? Zgolj levi se potikajo sami naokoli. In vsak od nas se rodi kot lev. Vendar vas družba kar naprej pogojuje, programira vaš um kot ovčjega. Daje vam osebnost, lagodno osebnost, prijazno osebnost, zelo prikladno, zelo poslušno. Družba si želi sužnjev, ne ljudi, ki so absolutno predani svobodi. Družba hoče sužnje. Kajti poslušnost je pogoj za interese vseh oblastniških struktur.
bistvu točno situacija, v kateri se zdaj nahajam. Ta naša zanimiva situacija, enkrat če vam to preberem. Družba si želi sužnjev, ne ljudi, ki so absolutno predani svobodi. Družba hoče sužnje, kajti poslušnost je pogoj za interese vseh oblastniških struktur. Zdaj sem se ravno spomnila. Včeraj sem poslušala na kanalu Borisa Veneta, definitivno vam ga priporočam na YouTube, ko je razlagal, v bistvu, naj se odklopimo od vseh teh poročil pa od televizije, ker v bistvu nam... Dobro, ne bom rekla, kaj dela. Naj se pač odklopimo od tega in se v resnici povežemo s svojim srcem. Jaz kot študentka sem brala njegovo knjigo Iz dnevnika milijonarja ali Bogatstva v nas. In edino, kaj sem se res držala iz te knjige, da delam to še danes, da sem še zdaj, del tega je, da več ne gledam poročil. Prej smo imeli toliko družinski običaj, vsako večer smo se zbrali ob sedmih, ali je bilo tako reče, pol 8 ura. In smo vsi kot družina gledali po večerji, ponavadi, ta dnevnik. Ampak nikoli ni bilo rešitev v dnevniku. Vedno je bila drama, pa nova drama, pa nova drama. In nekako te to noter kar potegne. In s tem, v bistvu, nas ohranjajo v strahu, nas ohranjajo nemočne, nas ohranjajo male. Ampak čas je, da začnemo uporabljati svojo lastno presojo. Čas je, da se začnemo odločati za sebe, da se poslušamo, da poslušamo svoje srce, da izražamo to, da smo v resnici, smo zelo močni. V resnici smo ustvarjalci, ustvarjalke svojih dni, ampak mogoče samo nam malo perejo možgane vseh tih zanimivih situacijah, da se tega ne bi zavedali. V resnici smo kot levi in mogla sem vam to povedati. Torej gremo naprej. Ušo. Pogojenost. Ob karti se spomnimo stare zenovske zgodbe o levu, ki so ga vzgajale ovce in je menil, da je ovca, dokler ga ni ujel drug lev in ga odpeljal do ribnika, kjer mu je pokazal njegov lastni odsev. Številni od nas smo podobni temu levu. Saj podoba, ki jo gojimo o sebi, ne izhaja iz naše neposredne izkušnje, temveč iz mnenj drugih. Osebnost, vsiljena od zunaj, nadomesti posamičnost, ki bi lahko rasla znotraj. Prelevimo se v zgolj še eno ovco v čredi, kjer se nismo zmožni prosto gibati in kjer se ne zavedamo svoje resnične narave. Čas je, da si ogledamo svoj lasten odsev v ribniku in se zganemo, da bi prodrli ven iz tistega, kar ste bili pogojeni verjeti o sebi. Plešite, tecite, trimčkajte, počnite karkoli pod soncem, kar je pač treba, da prebudi spečega leva v vas. Torej, kako lahko bolj praznujemo naše življenje? Da plešemo, tečemo, trimčkamo, počnemo karkoli pod soncem, karkoli je treba, da prebudimo tega spečega leva v sebi. Torej, danes bodimo levinje, danes bodimo levi. Zasimo v vsem svojem sjaju, zasimo v vsej svoji svetlobi. Tu smo, da smo prisni, tu smo, da živimo vsem svojim srcem, tu smo, da izražamo svojo lepoto tudi na zven, bolj in bolj. Povežimo se z našo notranjo močjo, povežimo se z našim srcem in potem simo še bolj in bolj. Naš čudovit planet Zemlja nas potrebuje, potrebuje našo radost, potrebuje našo veselje, potrebuje našo srečo, da smo hvaležni, da živimo tu, da lahko dobimo ta momentum, ta zagon in zasijemo še bolj v naših resničnih, pravih, lepih barvah. Zdaj smo dobili tako intenzivni odgovor, da kar naj malo kavice. Tako, kavica, čin. Torej, kako ste lahko še bolj prisni, kako še lahko bolj zaživite z vsem svojim srcem, kako ste lahko še bolj ta lev v svojem življenju, ta levinja v svojem življenju, da res živite svojo pesem, ki jo imate v srcu,
v sebi imate unikatno, čisto posebno pesem, ki je dar temu svetu, zdaj pa se povežite z njo. Karkoli je to, karkoli vas veseli, karkoli vas osrečuje, definitivno smo tu, da skupaj so ustvarjamo čudovit planet Zemlja in definitivno, da smo že na taki stopni, da delamo dobro vseh, da ne škodujemo nikomu drugemu, seveda smo v integriteti in vemo, da karkoli damo, se nam potem vrne. To je zakon energije ali karkoli, katerikoli je zakon, kar daš, to dobiš. Ampak res, povežite se s svojim srcem, ljubite svoje življenje, praznujte svoje življenje, praznujte, kdo ste, poslušajte Oša, da res prebudite to spečo levinjo, tega spečega leva v sebi, da izražate svojo individualnost in ste s tem doprinos temu našemu lepemu planetu Zemlja. Zaživite z veseljem, zaživite z radostjo, zaživite na ta lahkoten, osrečujoč način. Tu ste zato, da bi bili pristni in res naj vam bo življenje eno samo dolgo praznovanje tega, kdo ste in potem vseh teh ljudi okoli vas, tega obilja, ki nam ga daje naš planet Zemlja. Zdaj pa naše naslednje karte. Skrbite zase z ljubeznjo od Jerry Richardson. Karte za razvajanje samega sebe. Tako. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj praznujem svoje življenje, sem dobila odgovor. Akcija. Te stopnice vodijo proti svetlovi tu zgoraj, kot da se cela narava odpira temu sijaju. Ampak treba iti v akcijo. Torej, ukrepajte. Potovanje, s katerem boste našli svoj izgubljeni jaz, se začne z enim samim korakom. Zanimivo, da smo dobili podobno odgovor kot pri Oša, da najdemo ta naš izgubljeni jaz, ki ni pogojen od družbe in da se s tem povežemo in da odkrijemo našo svojo pravo srčno, srečno moč. Tu smo zato, da cvetimo. Torej, cvetimo bolj in bolj. Torej, Jerry Richardson, skrbite zase z ljubeznijo. Akcija. Ukrepajte. Potovanje, s katerim boste našli svoj izgubljeni jaz, se začne z enim samim korakom. Zdaj pa naše naslednje karte. Gremo v Vortex. Karte od Esther in Jerrya Hicks. To pa so karte za medsebojne odnose. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj praznujemo svoje življenje, sem dobila ta odgovor. V bistvu, da usmerjamo svoje misli in v bistvu tudi svoje čustva. Poglejte, da je to v bistvu v srčni čakri naslikano. Zdaj pa vam preberem najprej v angleščini, potem v slovenščini. I have the power to direct my own thoughts. Jaz imam moč, da usmerjam svoje lastne misli. Your thoughts do create the reality that you live. And one of the most exciting things about beginning the process of deliberately focused thought is that the law of attraction will bring you evidence of your improved thought immediately. And while old patterns might be hard to break, and you may slip back into old patterns from time to time, evidence of your effort will be undeniable to you. And before long, with much less effort that you spend trying to dodge negative conversations or train another into better behavior, all of your relationships will improve. Torej, zelo pomembno. Svojimi mislimi si res ustvarjamo realnost, kot jo živimo. To se mi zdi najbolj pomembni stavek v tem, kaj nam Abraham želi povedati. In najbolj navduhujoča, vznemirljiva, radostna stvar je, ko smo v procesu točno usmerjenega fokusa, točno usmerjenih misli je, da nam bo zakon privlačnosti prinesel še več dokazov tega, kako usmerjamo svoje misli v tem trenutku.
Torej, najbolj navdihujoča stvar pa je, da ko usmerimo svoje misli na našo vizijo, nam bo zakon privlačnosti takoj prinesel dokaze, da smo osredotočili svoje misli. In ko se zavedamo, da je stare vzorce težko preusmeriti ali v bistvu pozabiti ali preusmeriti, preživeti, da jih pustimo za sabo in nastopa tam, povleče nazaj v te naše stare vzorce, bodo vse eno dokazi naših usmerjenih misli tako veliki, da jih ne bomo mogli zanikati. In ne bo dolgo, ko se bomo z manj truda in ko bomo porabili manj časa, da bi ukrotili negativne pogovore ali da bi druge strelirali v boljše obnašanje. Naši odnosi se bodo izboljšali sami od sebe. Torej, najbolj pomembno je to, da z svojimi mislimi ustvarjamo svojo realnost. In ne glede na to, kako so naši stari vzorci močni, s tem, ko fokusiramo naše misli na to, kaj si pa res želimo, z vsem našim srcem, bomo lahko te naše stare vzorce presegli, ker zakon privlačnosti nam bo takoj prinesel dokaze, kam bi smo usmerjamo naše misli. Torej, Abraham napravi, da lahko svoje življenje praznujemo bolj ne s tem, da poskušamo kontrolirati ljudi, zunanje dejavnike, negativno, karkoli, ampak ne, da usmerjamo naše misli proti temu, kar si res želimo, proti našim srčnim željam. To je naše praznovanje življenja in potem bo to prišlo bolj in bolj v naše življenje. Tako pa imamo še naše zadnje karte, zdravljenje z angeli. Poglejte! In ko sem vprašala, kako lahko še bolj praznujemo življenje, se je dobila to čudovito karto. Poglejte! Piše pa umik. Poglejte! Zdaj vam pa še preberem. Umik. Nekaj časa preživite sami v mirnem in tihem razmišljanju. Očistite svoj um in se osredotočite na svojo resnico in prioritete. Ljubljeni Božji otrok, ali se preveč trudite? Angeli nas opominjajo, da je počitek potreben vsaki živi stvari. Pomislite na mogočen hrast, ki zraste in potem počiva. So potrebno hrano črpa iz zemeljskih globin in kar nekaj časa potrebuje, preden začne ponovno rasti. Tako kot hrast, tudi vi potrebujete hrano, ki pa mora biti tudi duhovna in čustvena, da vam zagotavlja rast. Medtem, ko počivate, si vzemite čas in premišljujte o svojih resničnih čustvih in željah, ki izhajajo iz srca. Vaši angeli vam govorijo skozi vaše srce. Kadar poslušate in spoštujete svoje občutke in čustva, hodite z roko v roko, z roko v roki s Bogom in angeli. Natančno boste vedeli, da je prisotno resnično Božje vodstvo in da to ni samo vaša domišljija ali vaša pobožna želja, če si boste želeli nekaj spremeniti v svetu. Tak lepo je v bistvu odgovor tukaj, kako lahko v bistvu še bolj praznujemo življenje, da se povežemo z našimi čustvi in z našimi željami, ki izhajajo iz srca.
Tako, če pogledamo vse naše odgovore danes skupaj, kako lahko bolj praznujemo svoje življenje, smo definitivno dobili odgovor, da se najbolj povežemo s svojim srcem, željami svojega srca in potem na to sredotočimo svoje misli, da prebudimo to levinjo tega leva v nas, da izražamo našo pristnost, našo srčnost, našo individualnost, da nismo samo del črede, ampak da si upamo biti to, kdo smo, da rjovemo našo pesem z vsem srcem. Res poslušajte svoje srce, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, delajte še več tega, kar vas res veseli. In res prisluhnite svojemu srcu, sledite res temu, kaj vas osrečuje, izbirajte srečo bolj in bolj danes. In praznujte to čudovito lepo življenje. Lep dan, adijo, čau.